Juri Črnčec, študent Višje strokovne šole za gostinstvo in turizem Maribor, se je uvrstil med najboljše na prestižnem evropskem tekmovanju v strežnih disciplinah. Juri, dobro jutro želim. Dobro jutro. Seboj pa pripeljal tudi mentorico Lidijo Šijanec. Dobro jutro tudi vam. To, kar je Ironman pri triatlonu, ima tak sloves to tekmovanje med tekmovanji v strežbi. Zdaj imena jaz ne bi izgovarjal. Ne? Zakaj je to tako zahtevno? Zahtevno je zaradi tega, predvsem, ker prvo kot prvo je v tujem jeziku, ni v maternem jeziku. Drugače pa tudi pač zahteva se vse od zbranosti, tako da v tistih petih urah, ko si tam, moraš dati skozi od koktejlov, poznavanje vina, kulinarike, razkusavanja, piščanca. Prav pokušati moraš vino med vsemi. Med drugim tudi. Kaj so ti recimo ponudili letnik? V bistvu dobiš nalito v kozarček, malo opisati vino, barvo, strukturo. Arome, ki prevladujejo, ugibati letnik malo, če bo, pa mogoče te vpraša na koncu, če ugotovi slučajno, za katero vino gre. In katero mesto si zasedel ti? Drugo. Drugo mesto med koliko tekmovalci? Med devetimi. Med devetimi tekmovalci si bil drugi, pa verjetno to je z cele Evrope najboljše, ne? Ja. Ponosen? Normalno. Kako pa mentorica, vi ste ponosni na njega? Ja, absolutno. Zdaj že Juri odgovarja na vprašanje, tako da Višja strokovna šola je evropsko naravnana šola in tudi naša vizija stremi k temu, da študente v študijskem procesu izobražujemo v tej smeri, da ne delajo potem samo pri nas v Sloveniji, v slovenskem gospodarstvu, ampak jim odpremo obzorja tudi za naprej, da lahko gredo v tujino in postanejo tam uspešni. Ampak začetek vseeno nekje mora biti, ne? Recimo želja mora biti v prvi vrsti pri študentih, ne? Da se nečesa sploh lotijo, kar je pri danes pri mladih se mi zdi kar velik problem. Ne? Sigurno. Kako vi to vzbudite? Ali pridejo že takšni? Nekateri pridejo, drugim to vzbudimo, nekateri izražajo zelo veliko afiniteto do tega poklica in je potem veliko lažje na tej poti, da jih lahko jim damo pravo znanje, pravo popotnico, ampak tukaj smo tudi predavatelji, vodstvo šole, ki dejansko stremi k temu, da lahko študenta pripravimo tako daleč, da se udeležuje projektnih del, potem zastopa šolo na internacionalnih, mednarodnih in tudi svetovnih tekmovanjih. In s tem si verjetno pridobi tudi neke izkušnje, ne? Ima potem lahko pride k delodajalcu in pove, ne? Kaj je on in dobi morda zaposlitev prej. Ne? Vsekakor, to je velika referenca. Tekmovanje, kot je Le Coup Georges Baptiste, je internacionalno prepoznavno. No, to sem mislil na začetku reči, ja, pa daj, nisem. Ja? Ni čudega. In če recimo pride do delodajalca in pove, da je sodeloval na takšnem tekmovanju ali tudi kot Euroskills, ki se ga bo deležil letos, je to že ena zelo dobra odskočna deska za njega. Danes je v studiju tudi zato, da bo pripravil nek osvežujoč poletni napitek, oziroma za poletne vroče dni. Ne? Ja. Kaj si zmešal? Zmešal sem takšen domač ledeni čaj. Pripravili smo, skuhali smo domač zeleni čaj, malo dodali ingverja, smo to prekuhali, pač čez noč pustili v hladilniku. Sedaj bom dodal še malo jabočnega soka, bezgovega siropa, malo poprove mete, malo limone in pa limete. Ok, če strnemo, ne? Kako to naredimo doma? Ledeni čaj, led, limona, limeta. Točno to. In je to. In no, je to. Kako sem dober, ne? Poletje se bliža, ti si še študent. Ja. Kaj boš delal čez poletje? Boš delal morda v kakšni pizzeriji za 3 evre na uro ali zdaj po tem tekmovanju so vrata odprta? V bistvu že delam v eni gostilni, tako da bom čez poletje tudi tam delal. Ja, pa je zaradi, veš, to te sprašujem, ne? Zdaj, imaš neko priznanje, ne? Ja. Kaj to pomeni, ne? Da lahko zahtevaš višjo ceno na trgu? Seveda, absolutno. Je, kratko in jedrnato, ne? Je referenca, ne? Že lahko študentje tudi dosegajo višje cene zaradi podobnih tekmovanj ali pa zaradi tega, ker imajo primerno izobrazbo, morda? Menim, da so veliko bolj pogajalske, kot smo bili mi, ne? Tako da si upajo to, imajo tudi te pogoje. Je pa še vseeno tista mladost njegova, ne, ki še pa potem traja nekaj časa, da bo prišel do teh pravih stopničk. Ja, lepi časi se obetajo, upamo tudi za mariborski turizem, ne, če ne bodo vsi mladi nam pobegnili. Hvala lepa za obisk, še enkrat čestitam. Ne. Hvala. Hvala.